Pozdravljeni. Zapisali smo v nekem promocijskem gradivu o knjigi Darka Dolinarja Slovenska literarna veda od Trubarja do druge svetovne vojne, da je to njegovo življenjsko delo. Res je to življenjsko delo v smislu, da je predstavlja neko sintezo njegovih dolgoletnih raziskav zgodovine in metodologije slovenske literarne vede, ki se je posvečal z več različnih vidikov, od spremembe metodoloških paradigem skozi čas do institucionalne organiziranosti in konkretnih nosilcev njihovih biografij, medosebnih odnosov in njihove institucionalne vpetosti. In vse te razsežnosti so vključene tudi v to knjigo. Moram pa reči, da je to delo življenjsko še v nekem prav posebnem pomenu besede. Namreč Darko je to knjigo pisal in dokončal za moje pojme na napol čudežen način, potem ko je prestal hudo nevrološko operacijo, po kateri je bil mesec ali več v komi in po kateri se je sicer opomogel in nadaljeval svojim delom in potem še enkrat, ko se je poškodoval pri padcu in spet za mesec dni tako rekoč izgubil zavest in se potem kasneje opomogel. In ker sem spremljal to njegovo delo pri tej knjigi, sem lahko opazil, da ga je pravzaprav prav to delo, to ustvarjanje, kjer je moral premagovati hude nevrološke težave, nekako ohranjalo pri življenju, mu dajalo neko perspektivo in življenjsko moč in zato mi je danes toliko bolj žal, da se ni mogel udeležiti te prireditve, kajti pred časom se je spet po nesreči poškodoval, tako da ni sposoben hoditi naokrog. Torej, ta njegova knjiga, kot sem že omenil, predstavlja razvoj slovenske literarne vede od njene, bi temu rekli, predznanstvene faze pa do utemeljitve literarne vede kot znanosti in univerzitetne discipline na začetkih 20. stoletja, se pravi od ustanovitve Ljubljanske univerze 1919, pa vse potem do začetka druge svetovne vojne. Ta knjiga pravzaprav največjo pozornost posveča ravno obdobju po ustanovitvi Ljubljanske univerze in formiranju slovenske literarne zgodovine pri njenih temeljnih nosilcih oziroma klasikih, kot so bili Prijatelj, Kidrič, August Gigon, Ivan Grafenauer, Anton Slodnjak in pa potem še začetke slovenske primerjalne književnosti pri Antonu Cvirku. Že v samih izhodiščih in potem skozi celo knjigo se Dolinar opira predvsem na razmerje med literaturo in refleksijo o literaturi. In pravzaprav povezuje začetke literarne zgodovine v ožjem pomenu besede, to se pravi v tistem obdobju razsvetljenstva in začetku romantike, ko se tudi literatura vzpostavi kot besedna umetnost, namenjena individualni izpovedi in estetskemu doživljanju. In nekako vzporedno s to spremembo slovstva v leposlovje, v pravem pomenu besede, se tudi literarno zgodovinopisje konstituira iz predhodniških oblik, ki so bile večinoma povezane s polihistorskimi spisi in so bile, in so bili bolj ali manj biobibliografske narave. No, potem Dolinar v 19. stoletju, sredi 19. stoletja posebno pozornost posveča vlogi literarnega zgodovinopisja v okviru narodnega gibanja, formiranja Slovencev kot modernega naroda
In tu ne spremlja samo literarne zgodovine, ampak tudi literarno kritiko, različne tipe izdaj klasikov, zbiranje ljudskega pesništva in podobno. No, kot sem že omenil, pa je osrednja njegova pozornost posvečena prav formiranju slovenske literarne zgodovine, ki se je na eni strani osamosvojila iz širšega področja slovanske filologije, tako osamosvojila jezikovno, kot tudi disciplinarno, in potem sledi različnim tem usmeritvam slovenske literarne zgodovine, kot so pozitivistična, duhovno-zgodovinska in tako naprej. Spremlja tudi različne nazorske in metodološke polemike, recimo nasprotje med staroslovenci in mladoslovenci, med bolj katoliško in liberalno-smernimi protagonisti literarnega zgodovinopisja. Tako da res dobimo celostno sliko več stoletij razvoja slovenske misli o književnosti.